nepremagljiva, grem preko tornja do svesca k nam porazi. Drage nepremagljive, lepo pozdravljene v novi oddaji Nepremagljiva osebno. Danes bova za Barbaro govorili o temah, o katerih v bistvu noče govoriti nihče. Nihče se noče soočati s takšno situacijo v življenju in vse nas je nekje globoko v sebi strah, da bi kdaj prišli do te situacije. Ampak slabe, grozne, nepojemljive situacije se veliko krat zaključijo tudi za srečnim koncem. In danes bomo govorili o tem. Z nami sta Korina in pa njena mamica Manica. Ja. Tako, mamica Manica. To pravljici. In Korina je tista, ki se je soočala z otroškim rakom. Ona je junakinja tretjega nadstropja, velika junakinja tretjega nadstropja. In danes bomo govorili o tej nadlogi, ki ji rečemo rak. In v bistvu prvo bi gospa Manica vprašala vas, mislim, se sploh ne vem, kako naj to vprašam, da ne dobim cmoka v grlu. Ko človek izve, moj otrok ima raka. Je šok. Kaj vam je šlo čez glavo? Zakaj že spet? Ker je tudi ati umrl za rakom. Vaš oče je umrl za rakom? Ne, ne, moj partner, njen ati. Aha, tvoj oče, a ja, tega pa nisem vedela. Ja. Aha, tudi okay. On je umrl 12 let zdaj že od tega. Tako da sta se že otroka soočila s tem, kaj rak je. Vedla sta, kaj je rak. Sicer bolj tako, kot otroci dojemajo, no. Ampak potem je bil pa za mene, mislim, da bolj šok, ko za njo, ja. Ko smo zvedle, da ima tudi ona raka. No? Ti si bila stara koliko, 16 let? 16, ja. Zdaj si stara? 21. In si zdaj cancer free že koliko časa? 4 leta ali 5 let, nekje tu. 4 pa 5 let. Ok, in izvedli ste, se pravi, dejansko se še bolečina po smrti moža ni polegla, ker zveta, da ima otrok raka. Šok seveda. Ampak ja. Kako v bistvu sami sebe uspete v tistem enem momentu nabildati, da rečete, zmorem, bom zmogla. Kako prijete do tega, da si... Ne vem, se nimaš izbire. To je res. Prisiljen si, ne? To je res. Ja. Pač študiraš, da pač tak je zdaj, kot je in iz tega pač poskušaš najboljše narediti v tisti situaciji. Ne vem, drobne stvari, ki jih čez dan... Lahko ji ugotiš karkoli, glede hrane, pijače. A se spomnite danes, mislim, tega momenta seveda, to se to človek ne more nikoli pozabiti, ampak a živite danes v strahu, recimo, zdaj, ker ona je že toliko časa ozdravljena in tako? Ne živite. Ste se pač znebili tega strahu pred smrtjo in tako? Ja. Aha. Na začetku pa vas je verjetno bilo tega najbolj strah. Vedno je. Vedno lahko pride, ampak sploh nočem študirati, razmišljati o tem, niti nič. Niste nikoli razmišljala o tem, da recimo, ko ste zvedli, da ima Korina raka, ali ste prva misel je bila, a bo to zdaj tudi ona umrla? Ali ne, sploh niste hodili o tem razmišljati? Ste v štartu rekli, vse bo v redu? Vse bo v redu, bomo šli skozi to, smo že enkrat šli in bomo šli tudi naprej. Vsi so mi pravili pozitivno, glej. Aha. In tako sem potem tudi gledala. Ja, se mislim, trudila sem se. Vse druga vam tako tak ni preostalo. Vse so dnevi, ko si se sesu. Ja. Te ja, sem se umaknila stran od nje. Kako se pa ti tega spomneš? Kako si ti to doživljala kot otrok? 16-letnica, najstnica, zaljubljena verjetno, ali pa tudi ne, kakorkoli. Takrat sem začela dojema, da ni glavna težava, če ti fant ne odpiše. Aha. Da so dosti hujše težave na svetu. Tako, bilo je dobro, pa bilo je slabo. Ob diagnozi pač sem mislila, da sem parkrat uležala na kemoterapijah, pa vse ok. Ok, čakaj, oprosti, gremo od začetka. Korina, ti si imela leukemijo, zapravi prva stvar, ko so ti rekli. Ja. Mislim, kaj? Rekli so, imaš raka. Imaš, ali so rekli, imaš leukemijo? Ali kaj so ti rekli? Rekli so, da imam leukemijo. In ti? Ne spomnim se točnih besed, ampak... Ja? mislila sem si, da bom pač parkrat ležala tu na kemoterapijah, pa bo pač vse ok. Nisem jih najbolj razmišljala o stranskih učinkih kemoterapija in vsega, kar še bo
bolezen zraven prinesla, no, okay. Na ta način. Pa, ko sem začela dojemati, pa tudi, ko sem jo videla jokat, ne, je pa pol... Se prišlo vse, za tabo, ja, da si videla, da ja, je to nekaj ja, resnega, verjetno, ja, ja, ne? Ja, tudi potem, ker so mi diagnozo postavili v Ljubljani, ne vem, kak je vozila domov do Maribora. Kak ste vozila domov do Maribora? Ne vem. Ne spomnim se. Tudi jaz ne. Ne spomnim se tega. Kar na enem autopilotu verjetno, ne? Ja, ja, ja. Automatsko, ja. Ja. Pol potem pač so prišle kolegice pa teta k meni, tako da je takrat potem si prišlo vse za mano. In kaj potem? Pa so pa rekli, ok, zdravljenje. Ja. Zdraviti, to pomeni kaj? Kemoterapije. Kemoterapije. Kolikrat, mislim, kak to zdravljenje izgleda, no? Opište nam, prosim, ker hvala ja. Bogu ne vemo čisto tančno. In... Meni so vstavili port kateter, to je v bistvu kateter pod kožo, okay. Preko katerega potem tečejo kemoterapije v glavno žilo, zato da pač stranskih žil ne uničijo z kemoterapijami. Okay. Tada potem tako stavijo tako iglico, pa pač tam skozi potem teče kemoterapija. In kakšen je občutek bil po kemoterapiji? Ti je bilo slabo, si se odvisno. Grozno počutila? Ja, odvisno. Včasih sem bila čisto okej, včasih mi je bilo slabo, pač bruhanje, glavo boli, pač nemoč, tako da... Koliko časa si bila v bolnici? Mi zdaj smo hodile sem pa tem. Ja. Aha, ste se vozile. Jaz sem bila ful tako, da pač če sem popoldne recimo končala s kemoterapijo, pa sem lahko naslednji dan, pa sem komaj naslednji dan zjutraj mogla začeti z njo, smo šli mi dve mesec doma uspati. Aha. Ker jaz ful težko spim druge, kot so pa svoji posle. Da smo bile no, tri dni. Vse mati je mami ugodila, kar tudi ja. Ni nič slabo, ne? Različno je bilo, 3 dni, 4 dni, 5 dni, vmes si šel za 4 dni domov, pa si spet prišel za 5 dni nazaj, pa si šel 5 dni domov. Te ja. Smo bile včasih tudi po 14 dni tam. Včasih smo šle samo za injekcijo tja, pa se pelale nazaj. Včasih smo šle za 15 minut v Ljubljano pa nazaj. In kaj ti je bil najtežji občutek v času tvojega zdravljenja kot najstnici? A so ti izpadli lasje? Ja. Ja. Mislila sem, da bo to, da so mi izpadli lasje. To sem si mislila, ampak imam tako vril obliko glave, ker imam tako vril gene, da mi je ful pasalo biti brez las dejansko. Ja, vrhunsko. Ja, mi je pasalo. Na koncu pa je bilo pač to slabo počutje, nikam nisem smela iti, pač ker... Slab imunski sistem, ja, pa te niso. Ja, nisem mogla nikamor med tem, ko so moje kolegice hodile ven na partije. In danes, ko gledaš za nazaj, recimo, ne? Ja. A se zdiš sama sebe, recimo pa, ko gledaš svoje prijateljice pa to, zdaj si v fazi, ki lahko vse nadoknadiš, ne? Ja. Si, ne? Ja. Okay. Ako gledaš za nazaj, bi recimo sama sebi lahko rekla, da si postala po tej bolezni veliko boljši človek. Oziroma, ja. Lahko sama sebe vidiš, kaka bi bila, če se to ne bi zgodilo. Ne, kaj bi... ne znam si predstavljati. Ne znam si. Jaz hvaležna sem za to izkušnjo dansko. Glede na to, da se je pozitivno končala. Ja, ja. Ja. Te bolezen naučila še česa drugega, glede na to, da si bila praktično še otrok, 16, ja, še nisi. Odraslosti. Definitivno sem še vedno... Prijateljice so se izdele otročje, pa... ja, ja, vse ja. Je, verjamem, zaradi tega, ker si se mogla soočati ja. Z takšnimi težavami. Ne? Mislim, sem več toliko jela z kolegicami iz tih let. Sem bolj ciljala polno družbo, ko so bili starejši od mene. Gospa Manica, vi ste hodila v službo takrat? Ko je ona zbolela, ne več. Te sem šla v bolniško, ja. Aha, ste šla v bolniško. Ok, ker zadnjič nedolgo nazaj sem govorila z enimi starši in so rekli, kako je najhujše od vsega je to, ker potem v enem določenem... Da moš otroka samega pustiti. Ja, da v enem določenem... Jaz se ne znam predstavljati, kako je to bilo včasih, da si mogel otroka tam v bolnici pustiti, pa iti, pa samo hoditi vsak dan na obiske, ne? Ja, ja. Neverjetno. Zdaj je v redu. Do 18. leta lahko imaš bolniško. Ampak z dokumenti seveda pediatrov, da ti dovolijo. Ne? Bila sem leto pa pol doma. Jaz se spomnim, da si enkrat rekla na enemu dogodku, kjer si imela govor, in to ne bom nikoli življenju pozabila, si rekla, da najtežje od vsega ti je bilo to, da si kar naenkrat začela zgubljati prijatelje. Ja. Da si en dan so še vsi bili tam, potem so bili sam še
jih je bilo 5, pol so bili še 3, pol pa... No, zdaj več ni dobenega. Okay, kako se nosiš s tem, oziroma kako si to premagala? Kaj bi svetovala, recimo, konc koncu tudi tem, ki se trenutno s tem soočajo? Mislim, ker to... Ja. Veš, oprosti, ampak jaz recimo sem zdaj na pragu nekega najstništva pri svojih hčerki, recimo, starejši. In si ne znam predstavljati, da se recimo nekaj taga zgodi, kako, dej na svete, kaj? Kako, se niti vprašati ne znam, upam, da razumeš, kako hočem povedati. V bistvu je tako, da mi je bilo ful fajn imeti kolegice, zato, da so mi one povedale svoje probleme, ker sem jaz imela dosti večje, in mi je bilo pol lažje njihove probleme reševati, ker sem pozabila na svoje. Aha, okay. In mi je to dejansko ful... Ne vem, sem malo pozabila, zakaj sploh sem v bolnici, ne. Potem pa, ko so začeli odhajati, vedno več, pa sem potem nekako si mislila, ok, na to se zdaj ne morem najbolj ozirati. Važno je, da pač sem zdaj prvo zdrava, pa da sem jaz ok, itak imam familijo, ne. Vseeno, da če bi koga takega rabila, imam itak mamo, brata, teto, pač to so bili nekako... Ampak to ti zdaj razmišljaš, si ne, res takrat to razmišljala? Ne, bilo hudo. Bilo mi je hudo, ampak smo tak, če vem, da če bom pa vseeno rabila nekoga, pa vem, da so pač oni tu. Si imela občutek, da kaj zamuješ, ravno ja. Zaradi tega. Ja, seveda imela. Hotla je, naprimer, petek iti z njimi zvečer ven. Ja. Mama ni dovolila, je bilo prepir. Je bil večkrat, ja. Je bil. Ampak pol si je dala dopovedati, nekako se je pomirila potem. Ja. Ali pa smo šli samo ven midve na sladolet nekam, toliko, da, ja. Da se je malo zaposlila, da je razmišljala o čem drugem. Ja. Ali smo šli na sprehod ali pa kar. Nekaj, da sem jo zamotila nekako. Proti koncu zdravljena tudi sem bila v takem obdobju, da se mi sploh več ni dalo obadati z ljudmi. Ker si bila pač naveličena že malo, verjetno. Ja, pa utrujena od pač vsega in si mislila, če bojo hotli, bojo že prišli. Bojo prišli. A si kdaj, oprosti, ker bom to vprašala, ampak moram to vprašati, ja. Si kdaj kot najstnica razmišljala o smrti, o kakem, ne vem, a si kdaj razmišljala o tem, da bi si vzela življenje, recimo? Ali? Ne, to ne, ampak da bi mi bolezen lahko vzela življenje, to pa ja. To pa si in tega te je bilo strah, ali si kdaj v kakem momentu celo to želela? Verjam, da zdaj mar si kdo zavil z očmi, ampak dejstvo je to, da ravno prej smo snemali na vdajo, o kateri smo se pogovarjali o tem, kako se otroci, kako se najstniki samo poškodujejo, kako eni iščejo to pozornost, kako eni želijo še bolj pokazati, da so bogi, kako so v resnici in to. Dejansko, ti si pa res bila boga, ne? Zdaj me pa zanima tvoje razmišljanje in najstnica si bila. Ali je bilo razmišljanje v tej smeri, da... Ne. Hočem še videti, kaj pred mano. Ja. Jaz, vseeno smo tak, da ne rečem, so bili dnevi, ko sem razmišljala, da... Ne, mogoče... Ko so bile bolečine. Ja, ko so bile take bolečine, da sem smisla, just end this, ne, pač, ne, če najbolj zaj, ne, na ta način, ampak nikoli pa, da bi si nekako želela tega ali pa da bi razmišljala o tem. To pa pač ne, sem večinoma dni sem rezila tako, da se hočem pozdraviti, da pač, če se pač ne mogla, bom pač iskali druge rešitve. Kaj je bilo tisto, kaj te najbolj bolelo, ko si rekla take bolečine? Spomnim se, da sem enkrat imela taki glavobol, pa ne bom tega pozabila, da sem imela taki glavobol. Smisla, da mi bo glava eksplodirala, prav, pa vem, da so mi dali tablete, v žilo so mi dali pač zdravilo, nič mi ni pomagalo. Tega se tako spomnim, da mi je tako grozno, ker so bile bolečine tako hude, sem se še jokala in je še toliko hujše bilo. Še od tega dodatno bilo, ja. Ja, potem sem se spala v njenem naročju, hvala Bogu. Ampak takrat... Česa si si takrat najbolj želela, ko je potekalo samo zdravljenje? O čem si sanjala, fantazirala? Da bi prvo kot prvo tako, da bi bila zdrava. To itak, ja. Pa da bi se nekako... malo povrnilo vse nazaj v normalno to, pa da bi lahko nadaljevala z normalnim načinom življenja. Ja, kakšne so tvoje želje? Kaj si želiš? Kaj si želiš? Zdaj si ozdravljena, zdaj je s tabo vse v redu, zdaj si že 5 let
Ja. Brez kakršnihkoli slabih izvidov. Ja, za najprej si želim avto, ne? Avto, dobro, mama, avto, ok. Ne, onaj že plačala vezniški izpit, pa avto pa si imam sama. Ok, pošteno, bravo. Čin. Ja. Na zdravje na to. Na zdravje, na avto. Na avto. In na varno vožnjo z avtomobilom. Si želim postati vizažistka. Mimo grede, zelo lepo si danes našminkala. Ja, to sem pa tudi sem te že hodila reči. Ja, tudi delam zdaj v tej smeri, da bi bravo. Tudi rodno bila vizažistka. Pa mogoče kakva maskerka, kakva film. Film me zanima. Ampak diploma najprej. Ja, diplomirati moram v septembra, tako da še to najprej. Kaj pa študiraš? Kozmetiko. Aha, tudi ja. Kozmetiko. A je odlično, potem pa imaš vse ja. Z drugim. Si že vse nadoknadila, kaj si v času zdravljenja zamudila ali pa česar nisi mogla? Ja, kaki parti še fali, ampak dobro. Mama, se strinjate? Pa ja. Ja, vesela, ko grem, kaj imam svoj mir doma. A ste vi potem, recimo, vi imate starejšega sina še, ne? A ste dobila kdaj občutek, da zaradi njene bolezni njega zapostavljate? Ste kdaj dobila kak očitek tudi? Ne, ker je vedel, da se pač moram z njo ukvarjati, tudi sam je hodil večkrat v bolnico, če smo bile predolgo tam, naprimer, da smo bile po 14 dni, sem jaz mogla en dan iti domov, da sem se omaknila v stran od nje. Podašla cuta je... vrat. Ja, perilo vrat nazaj. Takrat je on šel k njej, pa je bil cel dan z njo, na, da se je malo tudi njej družba zamenjala, včasih kako prijateljico s sabo pripelo takrat njeno. Takrat je bilo... Ampak... Ko mame ni bilo. Ja, šla mama cote domov. Mama je šla domov, kaj je prišel, pa še kako prijateljico sabo pripelo njeno. Včasih štiri celo. Včasih da so bile že vse sestre na oddelku hude. Dobro, ampak, vse je razumljivo na otroki sam. Ampak on se je zavedal, je že bil toliko, on je bil takrat 21, ja. Je bil že toliko drasel, da je vedel, da... No, to je v redu, da je bil že toliko drasel. Mm. Ampak dajte mi povedati, kakaj so bili pa znaki, kako ste sploh ugotovili, da, mislim, kaj se je dogajalo? Kako ste ugotovili, da ima ona levkemijo? Ja, nismo. Kaj je bilo pred tem? Ona je bila 16 let čisto okej, nikoli. Boleli so jo kolki, ker pa je trenirala hip-hop 8 let. Ja. Smo domnevali, da zaradi tega punce se tam mečajo, skačejo, vse živo. Intenzivni treninge so bili tudi kar ne. Ja. In smo pač mislili, da zaradi tega najprej je nehala potem na hip-hop hoditi. Se pravi, pred tem vse BP? Ja, vse. Potem je nehala na treninge hoditi, nekaj časa je bilo v redu, pol so se pa bolečine spet začele pojavljati, da niti včasih ni mogla. Od avtobusa do doma ima kilometr, potem iz šole, niti tega več ni zmogla. Ne. Začele smo okoli zdravnikov hoditi, potem je ortoped poslal naprej. Pol se pa te na magnetni resonanci ugotovile neke lezije po kolkih in so najo potem iz Mariborske bolnice poslali v Ljubljano. Se to ne pogleda kar na krvi, se to ne vidi na krvi. Pogledali se ukripa, kri bila v redu. Ne. Je bila kri vredna. Izreden primer, da se na krvi sploh nič ni videlo. Ja. Pol so po kostnem mozgu videli. Po kostnem mozgu se je pol gotovilo. Ja. Kaj bi pa vseeno rekla, da je iz tega obdobja nekaj, kaj si se zapomnila, pa se recimo še danes nasmejiš, ko se spomneš tega ali pa kot... O, že vem. en medicinski tehnik, oziroma brat, ker ne morem reči sestro. bil je smešen tak, ker je bil prekmurec. Aha. Leon in vedno, ko je pač on mi prišel kaj pri portu menjavati, karkoli je bilo... Zjutraj prišel zdravilo dati. Ja, za crkniti smešno. Enkrat vem, da je imel enega vajenca in me on mogel, je on pač mogel dati celko dol in drugo gor. Predtem pa še mi je moral pač prebrizgati port z tisto tekočino. In smo se nekaj tako fest smejali, da je tista tekočina se polila vse po meni, pa vse po njima dvema in tega se več tako spomnim, da
Da so se vsi smejali, da so ja. se roke tresle, niti niso prisposobili. Ja, pa zdravniki so hoteli noter priti, ker je bila vizita. Super, no, ker to so res, mislim, ja. to je čudovito, da lahko najdeš v takšnem trenutku, da dejansko nekaj dobrega, lahko nekaj dobrega in pozitivnega ja. najdeš. Ja. Neverjetna si. Tudi veliko oziroma prijateljev, obesta. Ne? Ja, ja. Aha, tam iz ja. bolnice. Ja, ne, zdaj smo tudi zbrani v inštitutu Zlata pentljica, tak da... Ja, to vas je pa naša ja. nepremagljiva Valerija. Ja, točno tako. Vse skupina ja. bombala. Brez nje pa... Ne, ne bi šlo. Zakaj? No, zakaj? Prosim, povej še kaj o Valeriji. Zakaj? Zato, ker... Samo da povem našim gledalkam, Valerija Čarman, to je ta, ki je lansko leto postala nepremagljiva Slovenka in uspešno nosi ta naziv. Ja. Ja? Zakaj brez nje, recimo? Kaj? Zato, ker ona se, ne vem, kako ona to ve, ampak vsak nov otrok, ko pride na oddelek, ona ve za njega. Ve, kdo je. Pač ve ime, starost, kako bolezen ima, pozna mamo, včasih tudi ateja, pa vrstnike, mesto, celo družino že pol na koncu, vedno nekak ve in vedno si za vsakega vzame čas. Okay. Vedno... Kako si je vzela čas zate? Mi spredje smo se spoznali na teku junakov. Ok. Ko jaz spoh, če takrat nisem vedela, kdo je ona. Tudi okay. za Jota še nisem vedela, kdo je. Yeah. Pol pa vem, da je tek junakov objavil eno sliko, od mene in je ona spodaj napisala, kdo je to. In smo se potem tako kontaktirali in takrat smo nerazdružljivi. Kar pomeni kaj? No, to zdaj hočem pripeljati do tega. Kaj pomeni nerazdružljivi? Ja, kaj, kaj? Videli ste prijateljce? Ja, vsaki dan smo na vezi. Na telefonu na vezi. Na telefonu. Se pravi, Valerija je v bistvu en tak podaljšek tvoje mamice. Ja, ja. Pa Ivo. Ali pa, ja, ali pa dedi, babi, kakorkoli, pač lahko jih poimenuješ. Jaz pravim, da sta babica pa dedek. Od nas vseh. Se pravi, ko se z mamo ne moreš zmeniti, ko ti gre mama na živce, ko ti mama teži, se z Valerijo pogovoriš. In ona vse razume. Karkoli je napišem Valeriji. Če mama ne da denara, bo dala tudi Valerija. Pet lupca ga žurat. Ja, neč, Valerija naslednja eno dobro žurko. Rekla je še, da to pogreša, tako da pričakujemo od tebe, da zorganiziraš en dober parti. Jaz pa se povabim sama ravno kar. Joj, lejte, tako lepo je slišati v bistvu, da se je ena taka zgodba zaključila, oziroma da ima res en tak lep zaključek. Ne? Kaj, kakšen je občutek, mislim, kakšen je občutek, sem neumno zdaj formulirala to vprašanje, ampak izveste potem kaj, kar naenkrat vam pa rečejo, zdaj je pa vse v redu. Vi ste ozdravljena. Ali kako to poteka? Ali že... komen pade od srca. Ne, ampak veste, kaj me zanima? Pred tem, mic po mic veste, da ste že na koncu, pa da bo vse v redu, ali do zadnjega ne veste? To je prvo, kar me zanima. Do zadnjega se ponovadi ne ve. Aha, ne ve se do zadnjega. Ker jaz sem... Po transplantaciji, ja. Jaz sem pred transplantacijo še imela 6 obsevanj celega telesa. Pol sem imela transplantacijo kostnega mozga. Ok. In potem pač v tej transplantaciji zaprt v eno sobo. Celi mesec, oziroma dokler se, kaj že, ne zviša. No, nekaj. Dokler se nekaj ne zgodi, ja. Pol pa lahko prideš na oddelek in takrat pač jaz jemljam kot nek konec zdravljena takrat, ko sem prišla na oddelek, oziroma ko sem šla iz oddelka. Ker sem potem iz transplantacijske sobe prišla na oddelek, sem bila tam en teden. In takrat vem, ko sem prišla na oddelek, so mi ploskali in wow, ne. In takrat je pač za mene. Takrat si zmagala. Ja. Takrat si in potem, zmagala. Ker sem po enem mesecu tudi lahko videla brata pa teto. Aha, nisi smela cel mesec. Ne, mi smo bile zaprte v tisti sobi. No, to povejte. 4x5 metrov, mislim, da je z ogromno aparatur, naprav vsega. Vse na mene priklopljeno. Vse je bilo priklopljeno, vse je piskalo, vse. Ja. Ste bile zaprte en cel mesec? Ja. Jaz sem lahko šla, mene so potem po 10 dnevih sestre začele malo ven naganjati, ker več psihično so videle, da tudi za mene ni vredo, ne? So rekli, ite eno uro vse na sprehod po Ljubljani, res sem se mogla cela preovleči, v pijamo ono, preovleči, non-stop sterilizirati, vse nisem smela ničesar not nositi, ne, k njej. Ona je imela verjetno ničelni imunski sistem, ne? Na nuli je bilo vse, ja. Tudi, ko so prišli k meni zdravniki, so se že takrat oblačili tako, ko so se takrat v koroni. Aha, pa si pa ti že pripravljena. Jaz sem že pripravljena. Za tebe noč novega v glavnem. Ne, tudi za nas pa vesoljci. Tudi maske niso v eno ostalo. Edin stik je res imela samo s tistim zdravniki, pa medicinskimi sestrami. To je bilo vse, kar je takrat tistim mesec nikogar videla. Pa prek telefona, verjetno. Paš. Ni mogla, ker je imela dlani uničene, kot opekline.
Zakaj? Da tele, kot zavrnitev. Obsevanja. Ja, pa kot zavrnitev kostnega mozga, ker sem dobila kostni mozje kot darovalca v bistvu. Aha. Je se to kot nek način zavrnitev. Telo ja. Se borilo proti temu. Ja, ja. Teda, pač tudi če bi hotla, pa niti mi ni bilo do telefona, niti do tablice. O moj bog, kaj človek, ja, pa kaj človek vse ja. Preživi. So mame teh njenih prijateljc mene klicale, kontaktirale, zakaj Korina ni na telefonu, ja, kje je Korina, kaj se z njo dogaja. Ker so bile njene prijateljice pač takrat v skrbeh, ker se ni, ja. Ker ni ja, na omrežju. Se razumljivo, ampak po drugi strani pa niso tudi znale razumeti, da jaz rabim mir. In da... A si znala to povedati jasno in glasno, da bi razumela? Mogoče malo na napačen način, to res. Verjetno na malo napačen način, ampak ne bom tega rekla kot izgovor, ampak sem imela toliko vsega, da ja, seveda, se, to se je nisem čist niti znala v tistem izgovor. Momentu. Ja, sem pač odsekala. Rekla, ja. Sem pač rekla to, kaj sem rekla in je pač bilo iz obeh strani nekak. Je danes, tako ko se pogovarjamo, dejansko ni občutka, da težko o svoji zgodbi govoriš. Ne, to pa je zato, ker sem že toliko krat govorila. Ne, to je zato, ker ne, res smo že dosti kje govorili o teh stvarih in od začetka, ko sem prvič imela govor pred gospodom Pahorjem, sem se razjokala totalno, ker je bil govor sestavljen še iz tega, še iz zdravljenja Atija in vsega in je bilo ful preveč. In se spomnim takrat na govoru, sem se stravno vrnila v to občinstvo, ker nisem mogla priti k sebi, no, takrat. Pol pa vedno lažje. In zdaj si vedno rečem, upam, da se ne bom tako zjokala, kot se, neč, pa... gospodom Pahorjem takrat. Leonida Mrgole in marsikatere psihoterapevtke pravijo, da vso žalost, vse strah, vse je treba dati ven iz sebe ja, in izjokati. Ja, tako in najslabše od vsega je, to si se pa verjetno v času zdravljenja tudi naučila in ti tudi jaz lahko povem iz prve roke, ker imam tudi eno izkušnjo za sabo, ničelno v primerjavi s tvojo, da enostavno je treba stvari dati ven. Ja. In ker drugače, če te tle morijo, ne vidiš, da ni okay. Tako da čisto redu, da si se razjokala in tudi, če se boš, verjem, da vsi v publiki zelo razumejo, da imaš dober in tehten razlog za razjokat se. Ja. Kaj bi pa vi recimo staršem, ki so v takšni situaciji, kot ste bili vi nekoč? Ali pa kaj mogoče prihajajo? Kaj je recimo tisto neki, kar bi bilo vam fajn, da vam je nekdo že povedal, predvsem skupaj? Da naj čim bolj pozitivno gledajo na vse skupaj, ne takoj obupati. Se res, da je na začetku šok, ampak potem neki najdeš moč, da se pobereš. Ni vsak rak smrt, ne? To je prva stvar, ki jo je treba vedeti. Ja. Da je 80% otrok pozdravijo, hvala Bogu. Ja. Ampak moraš iti skozi to najti neko moč, neko energijo, da pa tudi na sebe moraš, ne smeš pozabiti. To sem ravno hotel še vprašati, kako ste pa vi za sebe v tem času skrbeli? S tem, da sem se kaki dan umaknila v stran od nje. No, ali pa vsaj, če smo bile doma, da sem šla s prijateljicami na pijačo zvečer ali pa kaj. Toliko, da sem nabrala spet neko energijo, si napolnila baterije, da sem potem lahko spet poleg nje delovala. Ne. Dost mi je tudi sestra pomagala, jo je včasih te ona pazla, ker nekdo je mogel biti poleg nje. Kot pazla misli se dela zraven mene, pa mi gnjavla, da moram vse pojesti iz krožnika. To se že danes dogaja, tako da. Ene stvari ostanejo izdravljene. A ste z mamico zdaj najverjetno je zelo povezani, ste nerazdržljivi, ne? Ja. Pa tudi z bratom isto. Aha, ste. Pa vas je to že povezalo očetova smrt prej toliko, ali se ti zdi, da je to tvoje, ta tvoja bolezen? Se mi zdi, da oboje, ampak da, ker smo vseeno z bratom toliko starejša, da zaradi tega pač moja bolezen vseeno bolj. A se ti zdi, da... mislim, najverjetneje ne obstaja, ampak recimo čisto iz psihološkega vidika, a bi obstajala kaka povezava recimo morda tega trpljenja umirajočega očeta pa to, pa da bi bil kak razlog, da si ti zbolela recimo, ali kaj, mislim, kaj bi bil razlog, kaj so rekli, kaj je razlog? Veste, kaj sprašujem, bi lahko iz psihološkega vidika otrok tudi recimo zbolel potem za levkemijo, ne? Ne, to je čisto, psihološko ne. Mogoče, da bi bilo kaj gensko povezano, ampak tudi to ni bilo. Mislim, sprašujem zaradi tega, ker pravijo recimo, da rak ščitnice je zelo veliko psihološki, iz psihološkega, ne? Od stresa sem verjetno pa je jaz dobila. Ne? Jaz sem tudi imela tumor na dojki, to je bilo 2 leti nazaj, ja. Ampak hvala Bogu, nič ni bilo strašnega.
Imela samo odstranitev pa obsevanja. Ampak ja, čeprav misliš, da si v redu, zgleda, da telo pa ne deluje tak, ne? In so mi rekli, ker tudi ni bilo pri meni ne gensko povezani. Odkot... Ampak dokaj logično, no, da ampak vsem ja, tem. Ampak ja, zaradi vsega stresa, se... ja, ja, ja. Ampak pol je še bil zgodilo. Ne toliko večji stres, ker takrat pa se je meni podrlo vse. Ja, takrat se je pa ona spet prestrašila. Čist smo out. Ja, seveda, zato ker si pa potem zdaj spet verjetno skozi sebe izhajala, ja. Kaj bo pa zdaj mama ja, vse doživljala, kaj še pa zdaj ja, ti mogla za njo skrbeti, kako te pa... Ja. Ja, seveda, pa še očeta si izgubila, ne, tako da... Ja. Ampak vi ste zdaj tudi v redu, vse je BP, vse je okej. In tako bo ostalo. Točno tako, tako bo ostalo. Zdaj... Jaz bi pa še to te vprašala, kaj bi recimo rekla 16-letnicam, mal gor, mal dol, ki so tudi v taki podobni situaciji? Veš kaj, vprosti bom te prekinila, vprosti, ne take, ki so v podobni situaciji. Kaj bi nasploh rekla 16-letnicam, ki mislijo, da imajo probleme, probleme. Pa problemov nimajo, ne? Glih to, da jih nimajo. No. Da pač, naj se ne sekirajo, če ne vem. No dobro, se veš, tam nekaj je reč. Piše, ne? Odpiše, da pač so še hujše stvari in pač da so to ena izmed najboljših let in če jih ne bojo preživele tako kot jaz, upam, da ne, jih naj živijo do konca, na polno. Naj izkoristijo vsak dan. Ja, čisto vse. Kaj bi pa rekla takemu, ki je v isti borbi kot ti recimo? Da naj ne obupa, da... Zadržim vedno sonce posije. Točno to se zahvala reči. Točno to se zahvala reči. Jaz imam te moči, veš. Da bojo slabi dnevi, pa da takrat, ko pač bojo, najda vse ven iz sebe, karkoli pač ga muči. Da bo zihar vedno imel nekako ob strani. To je definitivno. Pa da pač naj se bori, koliko se lahko. A je bil kdo v svoji sobi, ki pa ni? Ja. Sva je to borbe? Aha. Koliko je bil star? Kaj je fant, punca? Pa ne, samo eden. Aha, več njih. Ja. Kako si pa takrat to šla čez? Niti se ne spomnim zdaj trenutno dansko. Mislim, aha. Taki malo... Zamegljaj. Taki malo spominje. Šle smo ven sobe večkrat. Ja. Se sprehajati gor po hodniku. Ker je le psihično bilo malo preveč, potem vse skupaj. Ja. Tata smo se malo umaknili, potem sicer se tak nisi imel kam, ampak vsaj na hodnik smo se šli sprehajati. Ja, in potem... Da malo odmisliš. Čuješ neke stvari. Smo slišali takrat, ko je ena umrla in smo čule njeno mamo, no, vse jokat. Ja, seveda. Ah, to so travme takšne, da pa... Malo, ja, malo pač ta spomin hoče malo dati nekam ja, nazaj. Da zbledi malo. Ja, ne, pa, ja. Da, ja. V glavnem, drage moje dame, ne, mi dve z Barbaro se vam najlepše zahvaljujeva, da ste delile to svojo izkušnjo. Ja. Jaz vama resnično želim, predvsem teb, da izkoristiš čisto vsak trenutek življenju, ki ti je dan. Da nikoli ne obupaš, da greš vedno s svojim sanjem naproti in naprej. Zaradi tega, ker poglej, kaj si vse premagala, ne? Konec koncev, kaj ste vi premagali, ne? Kakšno zgodbo imate vi za sabo, ne? Dokazano ste nepremagljivi. Ja. Ste dokazano, točno tako, kot je rekla Barbara, dokazano nepremagljivi. Samo fajtite naprej in ne se dati nikoli, ne? Ker sta velika inspiracija vsem, no. Predvsem, zelo sem vesela, da se je s tabo vse tako lepo končalo. Vi, gospa, pa da navte na sebe pozabili? Ne, ne bom. Vi ste svoje poslanstvo opravili, ja. Otroke ste pripeljali do tle, kjer ste jih, ne? Zdaj ste pa vi na vrsti. Ja, zdaj sem pa jaz. Ne? Ne pošljam v terme vsake toliko, tako da vrije. Tako, bravo. Zdaj ste pa bravo. Vi na vrsti, tako da uživajte obe, kolikor se le da. Res najlepša hvala za to. Hvala za vabilo. Hvala. Za vabilo, ja. Drage nepremagljive, resnično upa vas, Barbaro, da se nikoli v življenju ne bo nobena, ki to gleda, soočala s takšno situacijo. Če se pa boste, pa imate še vedno na voljo inštitut Zlata pentljica, ki vam verjamem, da vam bo z veseljem prisluhnil, pomagal in ob težkih trenutkih stal ob strani. Drugač pa samo Korino pogledajte, ker je pozitivna, nasmejana in dejansko dokaz. Da... Nekim imam za vaju. Ja, mi dve tudi. Počakajte. Če kdaj v življenju pride na vlaka, prav, če kdaj v življenju pride na vlaka,
Zelo dobro vleče. Sam spucite. Tako. Mama, pa da ne boste samo darilo prali, da boste še se še sesali pa kuhali. Ne? Pa ne, nepremagljiva kuhinja, evo, tlele vama bom postila. Tako da, zdaj pa tako, ti kuhaš za mamo. Okay. Oj, oj. Ja? Enkrat na mesec, eno večerjo. Lej, hvala Bogu, da vam fanta kuharja. Samo to vam rekla. Ne rabiš biti kuhar, zato da znaš skuhati potem. Hvala, hvala lepa. Lepo se vejte. Srečno. Čau, čau. Še kar te silijo jest, Korina, še kar imaš težave. Ja, ampak še kar. Imaš pa fanta kuharja, ne? Ja, hvala Bogu, ker jaz res ne znam kuhati. A res? Ej, mimo grede, pri nas imamo za vihek, prvo imamo kuhinjo nepremagljivo, okay. Ne? Potem imamo pa za vihek prehrana, ker zdaj po tonovem vedno dajemo videe gor in lahko po videu skuhaš. Okay. Tako da ne moreš več reči, da ne znaš kuhati, zaradi tega, ker gledat pa znaš. Ne? Okay. No, torej, gledaš in kuhaš. Okay. Obljubiš? Ja, danes kuham, evo. Danes kuhaš.